Zakaj dobrodelni koncert in kako ste se lotili organizacije? Sklad En Zajbrc živi zdaj lepo 2 leti, odkar je aktiven in namenjen je nabavi, zbiranju sredstev in nabavi glasbenih inštrumentov za otroke iz družin, ki si to težko privoščijo. Običajno so to družine, ki imajo težke materialne pogoje, ki so mogoče celo pod okriljem botrstva in otroci imajo svoje sanje, ki jih tudi na kulturnem področju težko uresničijo. In ta sklad je namenjen za to, da se otrokom omogoči glasbeno izobraževanje, da dobijo svoj inštrument. Nekateri hodijo že v glasbeno šolo, imajo sposojene slabe inštrumente, tukaj pa jim omogočimo, da dobijo primeren nov inštrument, ki je samo njihov. Kako se je vključil DPM Trbovlje v to akcijo? Društvo prijateljev mladine, del naše dejavnosti je tudi humanitarna dejavnost, kjer poskušamo pomagati na različne načine otrokom, njihovim družinam. In tako je v bistvu pač Iztok prišel z idejo do nas, predhodno z skladom En Zajbrc, začel že preko projekta Botrstvo, nadaljeval v Trbovljah. Seveda tudi na DPM opažamo, da vedno bolj pomembno je ne samo, da poskrbimo za osnovne potrebe otrok, ampak da razvijamo tudi njihove talente. Tako da na kulturnem področju je takšen projekt več kot dobrodošel, zato smo ga tudi z veseljem odprli račun, ki je namenjen, da se zdaj skozi leta zbirajo donacije, ki bodo pomagale tem mladim kulturnikom, talentom, da še naprej razvijajo svoj talent in z nakupom inštrumenta sigurno naredimo tukaj otroku res nekaj, bom rekla, dobrega, potrebnega, da se lahko razvija naprej. No, zdaj pa koncert. Kakšen koncert bo to, kdaj, kje, kako? Povabili smo k sodelovanju ženski pevski zbor Kombinat. Kombinatke so znane po Sloveniji kot zelo specifičen zbor, ki goji pesmi upora. Zdelo se nama je, da je to primerna stvar za takšno okolje, s takšno delavsko tradicijo, kot je Zasavje. Tudi med ljudmi so dosti poznane in smo enostavno se z njimi dogovorili za sodelovanje zaradi pričakovanega pozitivnega odziva naše publike. Kombinatke so brez problema sprejele to vabilo, odrekle so se honorarju, s tem, da smo zato, da bi bil uspeh koncerta kar največ, smo povabili k sodelovanju občino in lokalne podjetnike, ki so praktično pokrili vse stroške, ki so povezani s tem. Občina je poskrbela za dvorano, za osnovno promocijo, tudi jumbo plakate. Tako da tukaj se res zahvaljujem županu in sodelavkam njegovim. Potem imamo recimo podjetja, ki skrbijo za plakatiranje po vseh 3 občinah, kot je Grafs v Zagorju, RRSD v Trbovljah, Komunala Hrastnik, so brezplačno plakatirali to vse skupaj. Mesarija Kramža in Bar Palma bojo poskrbeli, da punce ne bojo šle lačne pa žene od nas po koncertu. Ljubljanski potniški promet jih bo brezplačno pripeljal v Trbovlje, tako da v bistvu bo šlo neto ves izplen od vstopnic, ne bo treba pokrivati nobenih stroškov, ko bomo odredili DDV, ostane neto od vsake vstopnice res samo za ta namen. Tukaj je res izredna hvala za vse, ki so temu prisluhnili. Kako se boste v Društvu prijateljev mladine lotili potem razdeljevanja oziroma nakupa instrumentov? Kako boste našli otroke, ki rabijo pomoč? V prvi fazi je še vedno, bom rekla, tako kot sva se z Istokom dogovorila, ostajamo v kontaktu z Botrstvom, ki je v bistvu pač, bom rekla, da pokriva po celi Sloveniji in ima en kup informacij, kateri otroci potrebujejo pomoč. Vsekakor pa bomo v kontaktu tudi z ravnatelji šol, glasbenih šol, centrom socialno delo in strokovnimi institucijami, ki v bistvu bodo skupaj z nami poskrbeli ali predlagali otroka oziroma poskrbeli, da res zagotovimo inštrumente tistim otrokom, ki jih potrebujejo in ki mogoče njihovi starši nakupa sami ne bi zmogli.
še povabilo Iztok? Ja, Kdaj? koncert bo 5.4., se pravi v soboto 5. aprila v 19. uri v Delavskem domu Trbovlje. Vsi res lepo vabljeni. Jaz pričakujem, da bo to en dogodek poln čustev, tako da mislim, da se pričakuje en lep humanitaren dogodek. Najlepša hvala. Hvala. Hvala.